Guck, Justice, ist mit Chico. 10 Minuten. Benjamin! Oh. Weiß der Grimma. Dame i gospodje, trenutno se nahajamo, jaz sam vam prelazil vršič. Še dolga pot nas čaka. Do gor. Vse ne zgleda mogoče, toliko ful strmo. Ampak če imaš tak kamera setup, ki ga imam jaz, ne da bi se hvalil, sam povem. Pač do teh tene 4 kile, ok? I see, I like, I go, I get. Mogoče niste opazili, ampak trenutno sem tukaj gor z Benjaminom in Erikom. To govorim zaradi tega, ker ju verjetno še niste videli v mojih vlogih. Glavno bazo sta moja ful dobra prijatelja. In končno sta si kupila vsak svojo kamero, da lahko zdaj skupaj snemamo videe. Ja, kdo mi bo slikal? Kje si zdaj? Zdaj se še enkrat ko postavil. Recimo, da sem dobil par dobrih slik, kaj jih je on slikal. Nisem jih mogel videti, ker je zmanjkal baterije, tudi zdaj držim kamero od Erika. Še vedno je ful mrzlo, sploh če imaš mokre čevle gor, brez nogavic. Kaj f***nu? Kde? Vse je posnel sem, ur. Ne daš se, preveč je bliz. Pač se po eni strani bi bilo čist kul, če bi se prehladil, kaj tak danes nedelja, jutre pa šola, tako da. Zdaj smo se tako pelali po cesti in enemu vinku je bil nehi rukat. Je bil tak ful lep most, oziroma most, na katerimu stojim zdaj. In ful se trese. Sploh, kaj sva dva gor. Benjamin, ne, še ti hod. Nehi, to sploh ni smešno. Nehi se igrati življenjem. Ampak je toliko lepo, da sem rekel, da se moramo tukaj ustati, da naredimo par slik. Ker danes smo toliko veliko momentov, dobrih spominov zbrali, da če ne delamo slik, bomo vse pozabili. Zdaj smo šli do enega slapa, reče se mu slap Virje. Tam, ko smo jedli pico, smo vprašali eno gospo, ki je en slap in potem je predlagala še enega in to je pač ta. Nije, res je spet lep, ker tukaj je vse lepo. In spet vlogam na Erikovi kameri. Zakaj? Ker zdaj mi je zmanjkal kartice. Jej! Zgaj bi pa jaz smel. Ne, ne reš ne z***. Kje se ne imam? Ja, jaz ga nimam, kako jaz pa nisi dajel nobenmu. Ne, jaz ga nimam. Ne. Ne. Ne, reš ne z***. Pa še rezervam ga. Ne. Ne, res ključ zgubil. Dej ti se obleči. Oh, f***. Ok, ta dan bo mogoče veliko bolj zanimiv, kaj sem mislil, da bo. Oj, oj. Maš! Zdaj smo mislili, da smo zgubili ključ. Tle je čist na vrh Mangarta. V bistvu ga je pol Benjamin najde tle v... Malo sploh ne moram govoriti. Da bi tle gor ustale, si to predstavljaš. I see.
si dobil sir? Sem tri kose. Hvala. Alo, to za moj mami.